da se bomo 10. junija, takrat nekako pričakujem, da bo volilni dan, da se bo stranka Desus veselila volilnega rezultata. Prepričan sem, da bo boljši od dosedanjega. Veste, da praktično z vsakimi volitvami pa izboljšujemo svoj rezultat. Na zadnjih volitvah smo bili tretja najmočnejša parlamentarna stranka. Jaz sem prepričan, da lahko ta rezultat ponovimo oziroma ga lahko celo izboljšamo. Minister, v kakšni vladi se vidite? Levi, desni, morda po zgledu Nemčije, široki vladi? Ne, kar se tiče stranke Desus, mi se vidimo v levo-sredinski vladi, zlasti zato, ker vidimo, da opozicijske stranke, ki zagovarjajo stališča desnice, imajo do določenih vprašanj zelo radikalna stališča, ki niso v skladu s programom stranke Desus. Poglejte, mi se zavzemamo za javno zdravstvo, za javno šolstvo, medtem, ker desnica pri nas se zavzema za privatizacijo zdravstva, šolstva, se zavzemajo za prodajo državnega premoženja. Mi se zavzemamo, da bi državno premoženje se zbralo v okviru demografskega sklada, tako da že konceptualno ne vidim te možnosti, da bi lahko stranka Desus sodelovala v neki veliki koaliciji oziroma v desni sredinski koaliciji.